Pogosto vprašanje, ki ga dobim, je to, kako nastane fobija, kako so nastali moji strahovi, ki so povsem neutemeljeni in nerazumski ali pa vsaj pretirani. Torej, klienti, ki se vključijo v obravnavo, pogosto iščejo vzrok za svoje fobije, za svoje strahove. In medtem ko nekateri točno vejo, kdaj se je neki strah razvil, kdaj se je neka fobija začela in imajo pred očmi jasen dogodek, ko se je vse skupaj začelo, drugi bolj sklepajo na neki dogodek, ki bi lahko pripeljal do neke fobije, oziroma se zatekajo k razlagam o svojem otroštvu, morda k odnosom z svojimi bližnjimi. Spet drugi pa niti sklepajo ne o ničemer in v resnici ne morejo svojih strahov povezati z ničemer. Vsekakor ljudje pogosto menijo, da bi zavedanje vzroka o razvoju neke fobije ali pa če bi vedeli za neki ključni dogodek, ki je pripeljal do razvoja nekega pretiranega strahu, da bi to lahko pripeljalo do razrešitve, kar pa ni vedno nujno res. Torej, čeprav se vprašanje o tem, kako je neka fobija nastala, na prvi pogled sliši zelo enostavno, velikokrat nima zelo enostavnega odgovora in včasih niti ne vemo oziroma ne najdemo nekega jasnega razloga tudi tekom same obravnave. V splošnem rečemo, da gre pri nastanku specifičnih fobij za biopsihosocialne razloge nastanka, kar pomeni enostavno to, da gre pri nastanku za mešanico bioloških, psiholoških in socialnih dejavnikov. In zdaj, če bi izpostavil nekatere vzroke za nastanek specifične fobije, bi lahko tukaj govorili o najprej negativnih izkušnjah. Torej, to je tisto, o čemer najprej pomislimo, ko govorimo o specifični fobiji. Gotovo se je temu posamezniku, ki doživlja tak pretiran strah v preteklosti, morda v otroštvu, zgodilo nekaj hudega v povezavi z tem objektom in zato ima zdaj tak pretiran strah in se težko sooča z njim. Torej, to je ena od možnosti, ki nekakor ni nujna vedno oziroma ni tudi vedno prepoznana in nikakor ni edina. Če dam en primer za takšno negativno izkušnjo, nekega otroka napade pes in potem razvije fobijo pred psmi, ko je starejši, ali pa ustrahovanje in norčevanje iz posameznika v šoli lahko pripelje do razvoja socialne fobije. Tukaj je treba vedeti, da je včasih dovolj, da smo tudi samo priča nekemu strašljivemu dogodku in torej nismo vanj neposredno vpleteni in da tudi to lahko sproži neko travmatsko izkustvo v naših možganih in potem pripelje do razvoja nekega specifičnega strahu. Ok, se pravi, prva točka negativne izkušnje, druga točka genetika in okolje. Možna je povezava med specifično fobijo, ki jo razvije posameznik, in fobijo in anksioznostjo njegovih staršev. In zdaj, eno je podedovana genetska predispozicija, ko je posameznik bolj ranljiv za razvoj neke fobije zaradi svojega genetskega zapisa. Torej, če imamo neko genetsko predispozicijo, to pomeni, da nas bodo neki dogodki, neke izkušnje prej privedle, pripeljale do tega, da se bomo neke stvari bali, kot morda koga, ki nima takšnega genetskega zapisa. Drugo pa je razvoj fobije preko naučenega vedenja. Zdaj, ko posameznik opazuje svoje bližnje, predvsem v zgodnjem otroštvu, ko opazuje svoje bližnje, kako se česa bojijo, se lahko nauči takšnega strahu, ga ponotrani in to potem postane njegov lasten strah. Po drugi strani pa lahko razvoj neke fobije sprožijo tudi negativne informacije, ko poslušamo ali pa posameznik posluša poročila o negativnih dogodkih, pripovedovanja o negativnih dogodkih, o kakšnih travmatskih izkušnjah in tudi to lahko potem kasneje sproži neko specifično fobijo. Zdaj, kot zadnji vzrok in tudi ne edini, ali mislim te, ki sem jih naštel, niso seveda edini razlogi, ampak omenil bi še pa tega, delovanje možganov oziroma temperament posameznika. Poznamo izraz, ki se mu reče vedenska inhibicija, kar enostavno v grobem pomeni to, da ljudje, ki so bolj zadržani, ki se že po naravi težje sprostijo, odprejo ljudem, ki imajo bolj negativen pogled na ljudi in na svet, so bolj dovzetni za nastanek nekih strahov, torej fobij. V terapiji ne gre vedno nujno za to, da najdemo sprožilec za nek strah, ampak zato, da ta strah preokvirimo, da dobi objekt strahu nov pomen ali pa postane celo nepomemben v očeh posameznika in se lahko namesto nanj osredotoča na druge stvari
ki so za tega posameznika bolj koristne. Včasih se to res zgodi s potovanjem v preteklost, pri nekaterih klientih pa je bolj koristno osredotočanje na prihodnost, na svobodo, ki jo razrešitev teh strahov prinese. Ali pa, na primer, na vire moči, ki jih imajo v nekaterih drugih življenjskih situacijah in jih potem v terapiji rekrutirajo in uporabijo na svojih strahovih in jih na ta način uničijo ali pa ublažijo. Cilj je vedno ta, da se nek nefunkcionalen, pretiran strah spremeni v obvladljivega, v koristnega in da torej ni več strah tisti, ki nadzoruje življenje posameznika, ampak je posameznik tisti, ki uspešno nadzoruje svoj strah.